sociologi pač skušamo gledati na pravico do združenega življenja družin v nekem širšem kontekstu in moje prvo izhodišče pri tem bi bilo, da pravzaprav pravica do združitve družin jo je treba gledati, jo je treba razumeti kot neko civilizacijsko pridobitev, zagotovo. In z tega vidika bi rekla, da moramo tako civilizacijsko pridobitev pravzaprav zelo skrbno čuvati, z njo skrbno ravnati, paziti, ker je to pravzaprav zelo ranljiva zadeva, bom rekla, in pa seveda jo na nek nov način razumeti tudi v sodobnih kontekstih. Namreč konteksti, v katerih migracije potekajo, se danes spreminjajo. Tukaj bom skušala mogoče dva primera, bolj na teoretski ravni prikazati, pa bomo potem pogovoru skozi kakšne prakse pogledali. Ko govorimo, naprimer, ko govorimo o družini, je potrebno po mojem reflektirati tudi sam koncept družine. Namreč, velikokrat imamo občutek raziskovalci, da pri vprašanju združevanja družin pravzaprav ostajamo znotraj enega koncepta tradicionalne družine. Se pravi, to je eden od vidikov, ki ga bo treba tudi še veliko bolj analizirati, reflektirati, se vprašati, kaj družina tukaj je, v sociološkem smislu, katero je tisto množstvo družin, netipičnih, netradicionalnih družin in kako pravzaprav doseči pravico do združevanja tudi teh družin. Torej, to se mi zdi nek premislek, ki ga bo tudi potrebno vnesti. Zdi se mi trenutno, da pravzaprav, bom rekla, neke moderne, rečemo zdaj zelo posplošeno mavrične družine, pa morda nekako izpadajo iz te perspektive, združevanja družin. To ni bila tista centralna tema danes, ampak je neka tema, ki je tudi treba reflektirati. Morda pa še drug moj tak izhodiščen razmislek. Namreč, zato, da razumemo, kako načelo združevanja družin funkcionira, je potrebno razumeti tudi kontekst sodobnih migracij, pogledati, kakšni so trendi danes, kakšne zakonitosti veljajo. Bom rekla tako, če poznamo, kaj se pravzaprav novega dogaja, potem bomo tudi v tem novih kontekstih znali poiskati odgovore, kako naj bi to združevanje družin funkcioniralo. Kaj mislim s tem novim kontekstom? Mislim predvsem na to, da so migracije danes globalizirane, da je to globalna zadeva, da imamo številne akterje in pa tudi številne soodvisnosti, številni akterji vstopajo v te procese migracij. To je ta materijalna neka meja, materijalna osnova, ne vem kako da imenujem, koja je nujna da imate da bi vaš partner prišao na območje Evropske unije, to je nekaj manje od 300 evra, kad morate zagarantirati, ali nije ni to problem, koliko je problem da morate imati redne prihode, kar je u ovom času, jeste i sami kako, mislim, moja partnerka tada je bila na projektima i zaposlena i veste kako je to. Nikoli ne veste daj boste spet imali dinarja i koliko. In smo u jednom momentu iskali žiranta u bistvu, zarad tega da bismo bili skupaj, kar je meni tko, ne vem, mislim, u našem primjeru to nije ispalo to hudo, kar je ona potem dobila rednu službu, ampak, mislim, za ogromno ljudi je to resen problem. I sploh, mislim, če nekdo mi lahko povesti, kako bi se zgodilo da mi nismo našli taj denar. Vjerojatno ne bismo bili skupi, ja? Tako da obstajaju neke zadeve, katere su po meni, ne vem, mislim, ali paradoksalne, ali pa, to je zelo hecno, recimo, u tom, kad ste vi brali, u delu o človekovim pravicama, pa se tko je. Nihče vam ne more oduzeti tu pravicu da ste skupi sa bla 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 i onda na koncu razan, če to ne vpliva na nacionalnu blaginju. Ne vem, te formula, mislim, zelo hecno, sve su vam to omogućili, pa na koncu su vam dali ono ali, u bistvu dali su ogroman prostor
da to nič ne bude tako v bistvu, kar se vam obljubili. Jaz se bom bolj koncentrirala na prosilce za azil, oziroma za mednarodno zaščito, kot je to uradno po zakonu o mednarodni zaščiti, in osebami, ki so ta status pridobili. Kot je Nataša že povedala, prosilci za mednarodno zaščito nimajo pravice do združevanja, dokler ne dobijo statusa ali subsidiarne zaščite ali statusa begunca. Ko ta status dobijo, potem se lahko sproži ta postopek združevanja in so vsi možni pogoji, kateri osebi morajo izpolniti, da bi te družinski člani tudi prišli v Slovenijo. Težava je v tem, da zdaj relativno dobro urejeno in ugodno urejeno v zakonu o mednarodni zaščiti se ta določba postavlja v zakon o tujcih, ki zelo otežuje, se upravičujem, malo smo še bolj perfektna, tako da aplavz na koncu, zelo otežuje prihod družinskih članov v Slovenijo. To pomeni, da potem družinski člani, ki so tukaj status dobili, bojo morali sami vse financirati in organizirati. Različni bojo statusi in pravna podlaga bivanja v Republiki Sloveniji, bo cela paleta statusov različnih družinskih članov ene in iste družine. Tako kot smo že omenili, tudi to, kdo spada v krog družinskih članov, je različno urejen v zakonu o tujcih in v zakonu o mednarodni zaščiti. Tako da delno bi, če bi bila le možnost, naredili en tak miks, da naredimo, da to, kar je dobro v zakonu o mednarodni zaščiti, zadržimo, da pridobijo osebe, ki pridejo, zadržijo oziroma podedujejo status osebe, ki je status dobila. Po drugi strani je v zakonu o tujcih to širše opredeljeno kot družinski člani in so tam lahko tudi polnoletni otroci oziroma osebe, ki jih je oseba tukaj, ki je dobila status, dolžna po zakonu matične države preživljati, slovenščino. Tako da to bo zelo velika težava. Težavo vidimo v tem tudi, da so postopki blazno dolgi. Omenjena si zakonodajo, pa tudi že prej je bilo omenjeno, da se slovenska zakonodaja na tem področju spreminja. Mogoče vprašanje za Natašo Potočnik zdaj, kaj si lahko obetamo v prihodnje, oziroma v katero smer do te spremembe? Ja, kot je, mislim, da Rida že kar malo podrobno povedala, trenutno imamo mi odprta oba zakona, ki sem jih prej omenila, oba dva, bom rekla, je glavni namen, ne spreminjanje, bom rekla, kar se tiče združevanja družine, ampak prenos EU zakonodaje v zakon o tujcih, dve direktivi, pa eno v zakon o mednarodni zaščiti. Zdaj, tisto, kar zdaj trenutno govorimo zaenkrat samo še o predlogu, to niso dokončna dokumenta, ki bi na kakršenkoli način že obravnavala vlada, je, da se združevanje družine oseb, ki so pridobile mednarodno zaščito iz zakona o mednarodni zaščiti, se bil zakon o tujcih. Pri tem bom rekla, smo izhajamo izključno iz tega, da po obstoječi zakonodaji oseba, ki je družinski član osebe z mednarodno zaščito in je priznana pravica do združevanja družine, avtomatično dobi tudi enak status. Glede na to, da o statusu begunca pa o statusu subsidiarne zaščite vedno presojamo na podlagi nekih individualnih razlogov, torej nekega utemeljenega strahu in tako naprej, tega pa družinski člani, kar se tiče združevanja družine, pri njih ne ugotavljamo in avtomatično damo status, je pač to, kako bom rekla, sama podlaga malo skregana in zdaj iz tega vidika, mi bi se lahko tudi obratno pogovarjali, v resnici, da bi pustili vse skupaj v zakonu o mednarodni zaščiti, pa ne bi dali istega statusa, tudi to bi bilo možno. Tako da smo zdaj pač izhajali iz tega, da damo to v zakon o tujcih, bom rekla tudi nekako ocena stroke, bom rekla, na našem ministrstvu je, da je to bolj primerno, glede na EU zakonodajo, kot je pa zdaj. Res pa je, da tudi nekoliko podrobneje urejamo to materijo in sicer tudi kar se tiče ugotavljanja samih družinskih vezi, imamo mi zdaj nič, Dejansko ugotavljamo samo obstoj družinske vezi, ne na kak način, na podlagi kakšnih dokumentov, kaj se pri tem upošteva. In tudi to je eden, bom rekla, od segmentov, ki otežuje samo odločanje, podaljšuje postopke.
ker dejstvo je, da od begunca listinskih dokazov o izpolnjevanju družinskih vizij ne smemo zahtevati. Tako da tudi iz tega vidika so določbe kot take zahtevale dopolnitev in to se je pač, bom rekla, tudi v praksi izkazalo. Seveda pa sama zakonska rešitev ne bo rešila vseh problemov v praksi, to je dejstvo. In mislim, da je še vseeno toliko odprta, da tudi omogoča oziroma vključuje različne življenjske situacije, ki bi se potem lahko pokazale. Mi smo ravno danes, bom rekla, prijeli skupni pripombe nevladnih organizacij, tudi na tem segmentu so zelo široke, ne morem še nič reči, ker še tudi sama nisem podrobno prebrala in bomo preučili, pač poskušali pač čim več upoštevati. Pa bi se spet navezal na to zadnji misel, mogoče Ida, kateri so tisti glavni pomisleki nevladnih organizacij pri spreminjanju te zakonodaje na tem področju? Glede na to, da sta samo dva pridobila status, oziroma sta prišla kot združeni člani, družinski člani, trenutno odprtih je, številka se giblje tam nekje med 15 pa 25, ki naj bi prišli družinski člani v Slovenijo, tako da to še vedno ostaja taka ena relativno majhna številka. Dileme in naši pomisleki so tudi glede tega, da tudi ko družina, ko pride družina, ki zaprosi za mednarodno zaščito v Slovenijo in zaprosijo za azil, večinoma, v veliki večini je prošnja, nosilec prošnje in tisti, ki status dobi, oče družine in potem avtomatično, če mama ni bila preganjena zaradi rase ali narodnosti, pač teh 5 elementov preganjena v matični državi, njegova žena in otroci podedujejo nekako, se jim dodeli isti status glede na njegovo ogroženost. Tako da se ta koncept ohranil tudi pri tem novem inštitutu, ki se predstavlja v Zakon o tujcih, kar ni najbolje. Potem, če bo predstavljeno v Zakon o tujcih, bojo dobili golo bivanje oziroma dovoljenje za prebivanje v Republiki Sloveniji. Nobenih integracijskih pravic do tega, da imajo tečaj slovenskega jezika, nastanitve. Če bi prišli kot družinski člani in če bi ta oseba, ki je tukaj pridobila status, bi imeli možnost življenja v integracijski hiši 1 leto in potem finančno podporo strani države za 3 leta. Naprej se nadaljuje, zdaj, če pozabimo begunce in prosilce za azil, ampak pomislimo na nekega delavca iz Bosne ali pa ne vem odkot, ki po novem zakonu bi moral tukaj živeti in imeti dovoljenje za prebivanje 1 leto, pa šele po 1 letu zaprosi za združevanje z družino, kar se mi zdi grozno, in v tem momentu, ko zaprosi, še mora imeti dovoljenje za prebivanje 1 leto, da bi ga sploh nekdo obravnaval in pozitivno rešil vlogo. Meni se to zdi praktično nemogoče, če pomislimo, da dovolimo različne oblike zaposlovanja na po 1 mesec in različne oblike kršitev delavskih pravic, da jih sploh ne naštevam tle, ampak da začnem računati, to je tako grozno, da sploh jaz ne vem, ali se bo še katerikoli delavec združil s svojo družino. Hvala, mogoče kak komentar na... Mislim, kaj ne rečem, hvala za, bom rekla, čist, izziv, pa mogoče tudi en širši pogled, to je vedno dobrodošlo. Ja, to je ta čakalna, tako imenovana čakalna doba. Bi pa jaz nekaj rada povedala, ker se mi zdi, da se tukaj ustvarja vtisa, kako malo je združevanja družine. Bom rekla, ravno segment združevanja družine, če izločimo ta del, ki ga mi obravnavamo posebej, v zadnjih 3 letih, ko dovoljenja, predvsem ta, bom rekla, za prebivanje začasna padajo, ravno iz razloga, bom rekla, gospodarske krize, ker padajo tudi bistveno manje dovoljenj iz razloga zaposlitve ali delo, združevanje družine raste. Če smo imeli recimo leta 2009 samo 10% teh dovoljenj iz razloga združevanja družine, smo imeli 2011 30%. Tako da ravno tu raste. Združevanje družine je drugi razlog, tretji je pa študija. Vse ostalo, pa kategorije še en cel regiment, je pa res en mali segment. Tako da, to pomejujoče, Hvala vsem gostom. Zdaj za zaključek bi tudi sam dodal, da pač pravica do združevanja družine je pravica in pač vsi sistemi
tudi zakonodaja mora biti zapeljana tako, da je to pravico mogoče učinkovito uresničevati. Dosti, se pa za takšne metake, kar se povedati.